nabira, neutruden vse dni. Sopada zopira, za smrtle skrbi. Armado z njih dela, prileten sem če, ko pride smrt bila, na njej se sežge. Na težko podlago so rodili Ribčevega Franceta 1800. In mladi doktor prava je prav takrat napisal tudi tele verze. Te leta, ki so meni še ostale, cel dan izpravd koval bom rumenjake, zvečer starjatli praslil bom bokale, preganjal z vinam bom skrbi oblake. Padala nebeška mana, Izraelcem je v kušavi, zginila je od prebrana, ni bila o buri pravi, kad lepo se rosa bliska, dokler jutra hlad ne mine, kome sonce bolj pritiska, povregnana od vročine, rožice cvetu vesele, le od času letne mlade, leto pošle pišin strede, lepo cvetje in odpade. Kadar umerjem, zapišite na grob mi takole. France preširen, doktor nemiren, neveren. Kar je beži, kar je beži, a dekni bok, ni bok, ki voli veko maj nebo, kar je, kar bo je, kar bo. On dan si začela otrok pred svete, že rožca si cela, si hvala dehnet. Mladenče že vemaš z nevarna očmi, jih rezvi prevzemaš in delaš skrbi. Šaljivi del njegovega opusa pa po nevarnem izpuščam. Ak želje bi veljale fej, i želel ti reči, deklič bil črn Falkonič, i ne bi želje tri. Čemu povej bi bil konič, da jahal bi vse dni. Od deklice do farja tje od tam spet k ljubici. Tako imenovane sloveče slovanske matere. Pričemer je F. Prešeren zagotovo mislil na tako imenovane veliko ruske slovanske brate. Poleg tega ga zapis Bliža se železna cesta kompromitira kot potencijalno begosumno osebo z namenom ilegalne zapustitve države potom železnice. Kakšni priskutni razlagalci bi v njegovi pesmi Šmarna gora mogli najti celo razlog za spor med Zahovičem in Katancem na svetovnem prvenstvu. Thank you.
ker hiša moja stoji očeta, da buka žlebe iz tvojega sveta, spaljala je bila gorfina kača. Ne vedel bi, kako se vzlup ne obrača, vse, kar srce si sladkega odreta, in ne bila bi vera v sebe vzita, ne bi vpihajal modrani igrača. Po srce in bilo vročico, za koto, kjer ima milijona grad. In bilo bil si zvoljeno devico, in virno plavala bi moja barka. Pred ogenom bil počo na pšenico, in tri